Lahko, no, zdaj trenutno se nahajava pa pr hiše, pr Zenkovih se je to reklo včasih, iz leta 1804. leta. No, po izročile se je ta možakar, večkrat se splavam iz hiše pelo, zato je tudi hiša tako narejena, da se da tudi v zgornjih prostorah živeti. Zanimivo, res letnica 1804. je pa ta možakar rekel, da gre rajše, da se dvakrat na leto sili v zgornje prostore, kukor da bi šel živeti, oziroma da bi šel hišo graditi na vrh Bele vasi. Zanimivo, zdaj trenutno je voda v hlevu. Tudi takrat so pač družino preselili za tisti čas, dokaj je bila voda. Tle, potem sem pa nazaj spet podpovali. No, zdaj tudi lahko vidimo letnico na hiši, gore. Pač tiste čase, ki so ne črpali vodo, so postili, je voda prišla, stvari so odnesli ven in ki bo spet se malo posušilo, so spet nazaj.